Odgovor je jasen. Sinopred in pa nosna pršila lahko upravljamo sočasno. Včasih je to celo zaželjeno, predvsem zaradi hitrega učinka. Pa seveda sočasne uprave sinopreta, ki dodaja dva pomembna učinka, in to je, da reči gosto sluz, ki se nabira v nosu ali pa zastaja v sinusih in hkrati deluje protivnetno, tako da uplahne vnetje nosne sluznice. Skratka, kombinacija teh dveh zdravil, kadar je potrebna, je tudi smiselna. Da deluje protivnetno in to seveda sočasno. Protivnetno pa pomeni, da se zmanjša oteklost nosne sluznice, s tem tudi nos bolje prezračujemo, lažje dihamo skozi nos, rečeno sluz, kot sem prej omenil, lažje izpihujemo, tako da kombinacija teh dveh učinkov, ki daje sinopret, je pravzaprav zelo zaželjena v terapiji klasičnega nahoda, da ne rečem tudi potem zapletenih, bolj neprijetnih oblik vnetja obnosnih votlin, sinozitisov oziroma, če rečemo celoti, rinosinozitisov, ki so radi komplikacije osnovnega nahoda. In taka komplikacija je precej neprijetna. Če jo ne odnesemo dobro v začetni fazi, se včasih težko izognemo uporabi antibiotikov, zato pa skušamo z sinopretom, kadarkoli se pojavi nahod, zamašen nos, teže dihanje skozi nos, posegati takoj, že v začetnih trenutkih takega stanja, da se nam taka stanja lepo zdravijo in ne zakomplicirajo v vnetje sinusov. Farmedika, vaš partner pri zdravju.